Danes smo proslavili 27. april, dan UEFA. Ruše so bile ene redkih, ki so takoj odreagirale. Že en mesec po 27. aprilu je v Rušah bil ustanovljen prvi odbor, ki ni bil posrečen, ker so bili sami mladi aktivisti, ki so šli kasneje v partizane, tako da je se formiral potem drugi odbor. Osvobodilna fronta je bila osnova za to, kaj imamo danes. Osvobodilna fronta je, z njo je rastla partizanska vojska, z njo je rastla politična oblast, z njo je nastajal naš novi režim, ki je bil formiran na Avnoju, v Črnomlju, Ajdovščini in potrjen potem leta 45, ko smo postali v veliki Jugoslaviji socialistična republika Slovenija. Rešene so misli, da je nastala Slovenija po letu 91. Ne. Prve zasluge je imel general majster, ki nam je obdržal en del zaradi mlačnosti politike v Ljubljani. So nam je propadla Koroška, so nam je vzeli, zato ker niso dali majstru podpore finančne, da bi šel do meje na Dunaju, pa malo nižje. Bila Koroška danes naša. Še več zaslug je bilo leta 41-45, ki je dala Slovenija krvavi davek. In to so bili pogoji, da je lahko prišlo do leta 91 do tega, kar smo danes dosegli. V govoru sem omenil, da je vprašljivo, ali je bila takratna demokracija 45 boljša ali je sedanja boljša. Sedanja takrat vsaj ni bilo tako močne desnice, ni bilo toliko fašizma, ni bilo toliko mlačnosti. Danes, če gledamo, kaj dela Tomčeva, ko objavlja plakate v Bruslu, imamo razstavo, ko je naš grobar, ki kopava kosti po 80-ih letih, da dela razstavo v Bruslu, pluva po naši Sloveniji Dežman. Tomčeva pa daje izjavo, da je bilo po vojni pobitih 100 tisoč. 100 tisoč ni padlo v celi NOB-jo. Podatki kažejo 91.900 vseh talcev, ujetnikov, izgnancov, partizanov, je skupna številka 91. To je sramota, kaj se dogaja danes in zamerim levi politiki, da ne zna narediti reda. V Avstriji imajo red, fašizem ne more nikamor, ustaši imajo prepoved iti gor na Ljubiško polje in
tu pri nas, pa tudi leva politika, ki je trenutno na vladi, z dvema stavkoma, dvema odlokoma bi lahko stvari postavila na svoje mesto. Danes sem se zelo malo dotikal politike, ampak še to, kaj sem povedal, lahko še dodam, da je politika naša premlačna, preveč posluša Ameriko in pa Evropo, preveč se jim prilagaja, nima svojega jaz. OF je bila začetek in pripeljala do danes.